Amibit je mlado, a prodorno podjetje na področju upravljanja različnih energetskih naprav z namenom optimizacije energetskih virov in znižanja stroškov ter vzpostavitve obratovalnega nadzora prek energetskega informacijskega sistema. Izdelali so lasten nadzorni sistem v oblaku, prek katerega lahko uporabniki svoje naprave upravljajo na različnih komunikacijskih nivojih. Družbena odgovornost je sestavni del njihove misije, strategije in celoposlovnega modela podjetja. Z njihovimi inovativnimi rešitvami pomagajo svojim kupcem, da znižajo porabo energije in stroškov, hkrati pa povečajo energetsko učinkovitost, kar se kaže v neposrednih in merljivih rezultatih. Nekompatibilne, energetsko nizko učinkovite in številne različne naprave v stavbah so ključen problem upravljanja z energijo. Vse naprave skoraj nemogoče kontrolirati, spremljati in optimizirati. Dejstvo, da 40% vse energije v Evropi porabijo prav stavbe, je podjetje Amibit spodbudilo k temu, da razvije enkratno kombinacijo programske in strojne opreme Amibit EMS, ki omogoča zmanjšanje stroškov energije v stavbah kar do 40%. Njihova rešitev s pametnimi vmesniki povezuje obstoječe porabnike energije v stavbah s sistemom podatkov v oblaku, bazira pa na principih umetne inteligence in strojnega učenja. Njihova rešitev je že bila integrirana v različnih segmentih, denimo v proizvodnjah, pisarnah, domovih za starejše, šolah, vrtcih. S to rešitvijo za upravljanje energije podjetje Amibit omogoča partnerjem in strankam, da preko zmanjševanja stroškov, optimizacije naprav, načrtovanja in nadzora energetskih stroškov izboljšuje svojo tržno in ekonomsko pozicijo. Hkrati pa njihova rešitev pomembno prispeva k boljši kakovosti družbe in okolja, saj povečuje zavedanje o varčni rabi virov in zmanjšuje porabo virov energije ter zmanjšuje emisije CO2. Z inovativnimi in okolju ter družbi prijaznim rešitvam na področju energetike je podjetje Amibit prepričalo žirijo in se tako uvrstilo med tri finaliste za nagrado nemškega gospodarstva.